Sklanja k zemlji, je napisal poet Pablo Neruda. S to mislijo začenjamo današnji slovesen trenutek. Spoštovani rektor Univerze na Primorskem, profesor dr. Dragan Marušič, prorektorja, dekanje, dekani in direktori, glavni tajnik, stimato vice sindaco del comune di Pirano, signor Bruno Fonda, spoštovana predstavnika delniških družb Aktual IT in Luka Koper, drage štipendistke in štipendisti, spoštovani gostje, lepo pozdravljeni in dobrodošli na slovesnem podpisu pogodb o štipendiranju najboljših študentk in študentov Univerze na Primorskem. Stimati ospiti, un caloroso saluto a tutti nel nome della nostra università. Po 253 že podeljenih štipendijah v preteklih letih, jih bo letos že osmič zapored, kot nagrado in vzpodbudo za nadaljne uspehe na novo prijelo kar 34 najboljših študentk in študentov. Tako jim bomo skupaj pomagali na študijski poti in ponudili možnost delovnih izkušenj že med študijskim procesom in odprli vrata do kasnejše zaposlitve v izbrani organizaciji. Vlagatelji v sklad pa si na ta način obetajo najboljše študente in študentke Univerze na Primorskem, ki jih lahko po zaključku študija zaposlijo. Pozdravljen na govoru se daj vljudno vabim rektorja Univerze na Primorskem, profesorja doktorja Dragana Marušiča. Prosim. Lepo zdravo vsem prisotnim na današnji slavnostni podpisu štipendijskih pogodb, že kot je bilo povedano, že osmih zapored. V veliko veselje in čast mi je in nam je, da to opravilo enkrat letno uspemo kljub težkim finančnim časom peljati dalje. Smo edina univerza v Sloveniji, ki ima svoj lastni štipendijski sklad. Mnogi ga nam zavidajo, tudi kaj drugega. Ta zaradi zaostrenih finančnih razmer, kot je neka sintagma, ki se uporablja, je to nekoliko težje, kot je bilo v začetku opravljati, ampak vendar le uspevamo. Naši štipendisti, ko končajo študij pri nas, bodi si prve ali druge stopnje, odhajajo na zelo dobre, pravzaprav lahko rečem, prestižne tuje univerze in s tem prenašajo naše imena okoli po svetu. Ali pa se zaposlujejo
in dokazujejo, da naša univerza ne skrbi zgolj za teoretično znanost, ampak tudi za njeno aplikacijo v gospodarstvu. Vsem prisotnim lahko damo zavezo, da se bomo še naprej zavzemali za čim večje število podelitev, čim večjega števila štipendij. Pri tem bomo seveda zelo veseli pomoči zunanje lokalne skupnosti in pa seveda tudi uspešnosti naših raziskovalcev, ki bodo pridobivali tržne sredstva, iz katerih pač zmoremo tako velikega števila štipendij. Vi boste, dragi štipendisti in štipendistke, pri nas diplomirali, morda tudi magistrirali in šli dalje študirati. Naj vam dam zagotovilo, da vaše diplome bodo veljavne. Spoštovani direktor, hvala lepa. Pa prosim, če ostanete z nami. Vabim vas, da sedete za diplomsko mizo. Prvi sklop štipendijskih pogodb vključuje štipendije, ki jih podeljuje lokalna skupnost. Štipendijo bo podelila občina Piran, Gentile Vicesinda, Cosimo Bruno Fonda, Laivito Aragiungere in Retore. Vabim pa tudi štipendijsko občine Piran, Katjo Kovič, študentko podiplomskega študija. In prva štipendijska pogodba je podpisana. Grazie, signor Vicesindaco, rektore, prosim, da ostane. Zdravi štipendijski. Štipendijo letos podeljuje tudi mestna občina Koper in sicer Marku Posavčeviču, ki ga vljudno vabi k podpisu, ker se predstavnika, oziroma ker se predstavnik mestne občine Koper ni mogli vrežiti današnjega trenutka, bosta danes pogodbo podpisala rektor in štipendist. Aktual IT in Luka Koper, ampak kot vem, še predstavnice Aktuala IT, pardon, Luke Koper ni z nami, zato bomo sedaj se sredotočili na prvo in sicer skupino Aktual, ki že 20 let ponuja informacijske rešitve in se uvršča med vodilne ponudnike zunanjega izvajanja informacijsko-tehnoloških storitev. Podjetje že vrsto let podeljuje štipendije študentom Univerze na Primorskem in tesno sodeluje s Fakulteto za matematiko, naravoslovje in informacijske tehnologije. Letos bo podelilo kar 3 štipendije, prosim predstavnico uprave Aktuala IT, magistro Marto Šturman in edinega štipendista, ki ga danes niso zadržale neodložljive obveznosti, Patrika Širola, da pristopita k podpisu. Prosim. Šturman, kot rečeno, predstavnice Luke Koper danes, nažalost, ni z nami. Bomo pa vse to štipendijo z veseljem podelili. Ste z nami. Hoho, en aplavz, prosim. Izgledujemo nekje nesprevodom, ampak
s posedanjem, morda potem pa ujutno vabljeni gospa Barbara Miklavec. In vabimo seveda tudi štipendistko, študentko Vesno Volaš. Čestitke štipendistki. Hvala lepa tudi gospem predstavljac. Današnjo podelitev bomo sklenili s štipendijami same univerze na Primorskem. K podpisu pogodb vabim naslednje štipendiste. Marko Rajković. Čestitke. Marko Palengetić. Varno odstranjena. Vladan Jovičić. Valentić. Mitrović. Thank you.
Мария Тепегьозова. Яна Рашин.
Hajda na njih. Čestitke vsem štipendistom, en aplavz temu cvetu naše univerze. Spoštovani štipenditori, dragi štipendisti, cenjeni gostje, v imenu današnjega gostitelja rektorja Univerze na Primorske, profesora dr. Dragana Marušiča, se vam zahvaljujemo za današnjo deležbo. Vsem štipenditorjem pa je tudi naša posebna zahvala za interes in sodelovanje v štipendijskem skladu Univerze na Primorske. Vsem skupaj želimo veliko uspeha tudi v prihodnje, preden pa vas povabim k zdravici v avlo Ukrajinskega muzeja, da skupaj nazdravimo današnjemu slovesnemu podpisu. Vse skupaj prijazno vabim k skupinskemu fotografiranju na odru in seveda še, da prisluhnete k slovenski ljudski Stoji mi polje v izvedbi Orkestra pedagoške fakultete pod mentorstvom Vlada Batiste. Prijetno druženje še naprej.